Območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Slovenska Bistrica piše torej novo zgodovino. Svoj letni občni zbor za leto 2020 so izvedli v območnem centru Brinje in z mano tudi predsednik območnega združenja Slovenska Bistrica, torej Miran Krušič. Miran, torej dejal sem, prvi ste izvedli tukaj občni zbor v Brinjo, kako je prišlo do te odločitve? Ja, to je bila naša dolga želja že, ker te, kak smo mi tam center dobili, smo imeli skoraj željo, da si tudi občni zbor napravimo v Brinjo. In to nam je letos tudi uspelo. Seveda malo nam je tudi pripomoglo ta korona, ker pač ponavadi je hladno in tak dalje, ampak tu v Brinju smo zdaj uspeli, da lahko ta prostor tudi zapremo in ga lahko imamo občni zbor tudi po zimi. Danes na tem občnem zboru za leto 2020, torej smo avgusta, konec avgusta, je bilo tudi veliko uglednih gostov, ki vsako leto tudi popestrijo te občne zbore. Res je, tu vsako leto prihajajo različni predsedniki območnih združenj in pa seveda podpredsednik zveze. Prišli so tudi gosti iz Krapine in pa seveda ostalih društev, iz ostalih pokrajinskih društev, tako da je kar lepo število in zelo sem vesel, da je tudi bil podžupan danes. Žal, župan je bil odsoten, ampak tudi podžupan je bil kar v redu in lepo nam je povedal glede našega dela. In seveda posebej sem pa vesel, da tudi se udeležuje našega zbora, zdaj že mislim, da je tretji zbor, da je bila prisotna tudi poslanka državnega zbora Karmen Furman. Če se torej v kratkih besedah ozreš na leto 2020, kako ste izpisali to leto veterani? Tako vsako leto mislim, da kar pridno delamo, ko nekaj dokončamo, že imamo željo za kaj drugega, da nam nikoli idej ne zmanjka. Seveda denarja nam prej zmanjka, ko pa ideja, ampak tudi denarja se kar nekaj nabere. Malo od članarine, malo od donatorstva, s tem, da lani smo bili kar uspešni, ker smo tudi tale prostor, tako sem prej povedal, ga zaprli z donatorstvom, ampak največ pa z lastnim delom veteranom in veterank. Število članov torej presega več kot 1000, slišali smo tudi, da je tistih 700 nekako aktivnih, ki delujejo torej v samem tem združenju. Res je. Malo se to vleče že zgodovina, da nas je čez 1000, čeprav v poklicanih je čez 1700, niso vsi včlanjeni, tako da aktivnih, tisti, ko plačujejo članarino, je okrog 700. Najbolj aktivnih je pa vsako sredo, ki se dobivamo z delovnimi akcijami, tam okrog 50. Priznanja pa so sestavni del torej občnih zborov, s tem se zahvalite tudi ljudem, ki pomagajo društvo. Res je, to je neka nekaj moralna podpora in pa zahvala vsem tistim, ki malo več dajo, ki ostali, ker vsakem društvu se najdejo ljudje, ki malo več nudijo in pomagajo za svojim znanjem in svojim denarjem in pa svojo voljo. Veliko pa je bilo tudi poudarka danes na leto 2021, kot smo na začetku že dejala, smo konec avgusta. Kaj si kot predsednik ponosen v tej polovici leta, ki je za nami? Zelo sem ponosen, da smo uspeli organizirati zvezne igre. To nas je bilo kar okrog 800 članov iz cele Slovenije. Imeli smo srečo tudi z vremenom. Pomagali so nam tudi športna društva, katerim se bi še enkrat zahvalo za vso pomoč, ki so nam jo nudili in seveda občinam. In pa seveda vse ostale aktivnosti, ki jih imamo, so vse zelo uspešno upravljene. Nasmiha pa se nam tudi lastništvo na tem območju tule v Brinjo, torej da bo tale dom tudi v vašem lastništvu, če se kar takole izrazim. Kako veliko truda je bilo vloženega v vse to? Ko sem prevzel v vodenje organizacije, sem si zadal nalogo, da se to legalizira. To je zaradi tega, ker vsa ta trud pa vsa sredstva, ki so vložena v ta objekt, bi bila nična, če mi tega ne bi naredili. Zdaj imamo še zadnjo stvar, da napravimo ocenitev in seveda potem tale trud bo poplačan in vse to, kar smo vložili, nam bo se tudi priznalo in to je tisto, kar sem si jaz želel in tudi upam, da bom uspel do konca. 30. obletnica torej samostojnosti Slovenije. Slovenska Bistrica je pisala tudi zgodovino te osamosvojitvene vojne. Če kar dodam tole ložnico, ki jo vsi omenjajo.
Res je, letos je kar precej proslav bilo na 30. obletnico. Žal, neke stvari so šle malo v drugo smer, kot tisto, ko smo si jo takrat zamislili. Malo premalo smo mi, ki smo bili akterji te samosvojitve, prisotni pri tistih pohval in tak dalje, da si mogoče malo eni preveč želijo in si lastijo osamosvojitev. Mislim, da smo vsi tu v Bistrici, pa tudi danes, tisti, ki smo danes na zboru prisotni, bili kar polno zasedeni in smo kar dost pripomogli osamosvojitvi.